lahko ne, mislim, pogrešam. Čeprav, ko si enkrat tam v sistemu, dvakrat dnevno treningi, video, pregledi, dejansko nimaš čas misliti na stare in nostalgične stvari. Šele, ko se vozim proti Ljubljani in začne se mi vrtiti film, in ko sem v Ljubljani, potem je ta nostalgija velika in je Ljubljana je v mojem srcu, v mojej duši in je moj klub, pa kljub temu, da sem 500 km od njega. Prej ste rekli, da ste sanjali to noč v Olimpiji, v zgobah Olimpije. Kaj ste sanjali? Seveda, da je bilo tu veliko zmag, je bilo je veliko tudi porazov, ampak mislim, zmag je bilo veliko več in mislim, da je ta zgodba tako prijetna, tako lepa leta so bile, tako uspešne sezone, toliko dobrih igralcev. In to je, film se vrti in bi dve ure govoril, če bi želel vse pojasniti. Se pravi, predvsem se spominjam lepih trenutkov, uspehov, rezultatov, zvezdnikov, ki smo jih producirali, zadovoljstva, ki ga je Ljubljana izkazala, kajti Olimpija, Ljubljana si zasluži, Slovenija si zasluži močno Olimpijo in jaz upam, da bo Olimpija se kar hitro vrnila, mogoče z zagonom nove dvorane na stara pota in da bo uspešna v Evropi, da bo ambijent, kot je bil, da bo cela dvorana stala na nogah, pela in mislim, te občutki, ki se spomnim vsega tega, so prekrasni. Vam je hodol, ker ste morali iz Ljubljane in iz Olimpije? Ne, jaz mislim, da sem svoj navedel. Jaz sem bil predolgo tu, bi rekel. Jaz sem bil vsega skupaj 17 let v Olimpiji. Mislim, da je to evropski rekord sigurno. In prava so treneri 3-4 leta, pa se še kdaj vrnejo za kako leto, dve. Jaz sem tako dolgo, da mislim, da je Ljubljana, Slovenija se na nek način zasitila mene, tudi jaz malo tega prostora. In da je čas, da prevzame novi mladi z novim nekim novim lam. Jaz sem vedno rekel, kadar Olimpija hudo ogrožena, sem vedno pripravljen prijeti malo pomagati. Mogoče takrat, ko sem se vrnil pred parimi leti in takrat sem ponudil projekt, ki je bil še Saša bil takrat z mano. Mislim, da takrat je bil zopet to dvojec, ki je bila kratkoročno Olimpijo hitro vrnil in danes bi bila po mojem že borbi za Final Four škoda. Takrat nisem izga koncepta, takrat sem bil pripravljen par let ostati. Danes pa enostavno mora neki novi ljudi prevzeti odgovornost, predvsem pa postaviti na konsistentno politiko, se točno odločiti, kaj hočejo, na kako pot, na kak način bojo dosegali in pravim v novi dvorani začeti dosegati rezultate, ki si jih Ljubljana, ki je košarkarsko mesto zasluži. Se pravi močno Olimpijo, ki bo uspešna v Evropski ligi, ki bo polnila dvorano, ki bo ponavljala ambijent, kot je bil, cela dvorana stoji, poje, navija. In Ljubljana se res to zasluži in jaz želim, pa želim, da se bi čim prej vrnila na približno tako pot, oziroma na tako kvalitetno raven, zlasti v novih okvirih in pričakujem kako leto dve, čez kako leto dve, zopet evropsko uspešno ligo. Rekli ste 17 let, kdo vas je v 17 letih vabil v svojo sredo, kateri klub v tem času, ko ste bili trener Olimpije? Jaz sem te, takrat je bila Olimpija pametna, neki ljudi, ki so vodili Olimpije, so bili pametni, ko sem jaz dobil prvo ponudbo, je Olimpija me čirila, rekla, jaz sem te ljudje, takrat rodina rekla, čujem, niti bomo malo manj plačali, ampak vseeno je to bilo, in sem jaz rekel, meni se pač ne splača iti v tujino, jaz sem imel visoke ponudbe po tistih rezultatih, smo prvič premagali Real Madrido, Real ponudbo, smo prvič premagali Barcelona, predvsem sem bo tam dobil ponudbo, enkrat sem že dva dni bil v Madridu pregovarjal, pa na koncu je še vedno vstal in v glavnem, pa mi ni žal, kajti pravim vsa ta leta so bila tako lepa. Jasno sem se zaslužil bistveno manj narja, kot bi ga zaslužil zunaj, ampak ni vse ordinarje. Bili ste tudi selektor slovenske reprezentance, kako se spominjate tistih pionirskih časov slovenske reprezentance? Bilo je težko, takrat je bila jasna Olimpija, je bila reprezentanca, Olimpija pa en, dva, tri naši igralci, ki so bili v tujini. Jasno, da začetki so vsi težki, ampak kar koli obrnite, takrat je Olimpija igrala praktično drugo ligo evropsko. Mi smo igrali takrat ta evropski pokal, mi nismo bili še na nivoju Euroligije, nismo imeli še know-howa sistema producirati igralce na res špica nivoju, še potem, tam nekje od 95. 96. leta smo mi začeli producirati igralce za vrhunski nivo in od takrat dalje, nekje 96, 97, 98, takrat je tudi reprezentanca se lahko polnala z igralci, ki so imeli prvoligaški nivo in jaz trdim, da zadnje desetletje ima ta reprezentanca jasno vrhunske igralce, ki jih jasno na začetku nismo imeli, ker pač nismo imeli prvoligaških igralce, ker smo igrali drugo ligo, evropsko. Danes Slovenija premore kvaliteto, vprašanje je samo, če bo zbrala, če bo strezno pripravila. In jaz verjamem, jaz upam in želim in podpiram tako Memija Bečirovića kot igralce, ki se bo izbral naslednjo leto in jim želim uspeha na svetovnem prvenstvu, ki so ga
sposobni doseči. In jaz upam, da se bo zgodba začela letos tudi naslednje leto nadaljevala.